Sveti oče je priporočil, da bi se v tem letu usmiljenja pri prehodu skozi sveta vrata spomnili tega prizora iz Evangelija, ki se je zgodil pri mestnih vratih Naina. Ko je Jezus zagledal mater umrlega mladeniča v solzah, se mu je zasmilila in ji je rekel: ne jokaj. K svetim vratom namreč vsak pride s svojim življenjem, veseljem in trpljenjem, načrti in neuspehi, dvomi in strahovi, da bi jih predstavil gospodovemu usmiljenju. Bodimo gotovi, je dejal papež, da se pri svetih vratih Gospod približa vsakemu od nas, da bi se z nami srečal, prinesel in ponudil svoje močne tolažilne besede: ne jokaj. To so vrata srečanja med bolečino človeštva in Božjega sočutja. Ko prestopimo prag, opravimo romanje k Božjemu usmiljenju, ki nam, kot mrtvemu mladeniču, vsem ponavlja: rečem ti, vstani. Močna Jezusova beseda nas lahko dvigne in tudi v nas opravi prehod od smrti k življenju. Njegova beseda nas znova oživi, daruje upanje, opogumi nam utrujena srca, odpre za pogled na svet in življenje, ki seže onkraj trpljenja in smrti. Na svetih vratih je za vsakogar vtisnjen neizčrpen zaklad Božjega usmiljenja. Ko je množica videla, kako je Jezus obudil mladeniča, so vsi slavili Boga in govorili, da je Bog obiskal svoje ljudstvo. Usmiljeni pomoči Jezusa, Bog prihaja naproti svojemu ljudstvu, v njem se človeštvu kaže vsa Božja milost. Ko ta jubilej obhajamo tudi v vseh krajevnih cerkvah in ne samo v Rimu, je tako, kot da bi se cerkev, razpršena po vsem svetu, združila v skupni hvalnici Gospodu, je dejal papež in dodal, da Bog tudi danes obiskuje cerkev. Ko se napotimo k vratom usmiljenja, vsak ve, da se približuje vratom Jezusovega usmiljenega srca. On namreč predstavlja prava vrata, ki vodijo k odrešenju in nam vračajo novo življenje. Usmiljenje v Jezusu ali v nas pa je pot, ki gre od srca k rokam, k delom usmiljenja, je še poudaril papež.